Bog vas blagoslovi. Radi bi vam povedali nekaj stvari, kaj se dogaja z pripravo na prihoda preroka dr. Vurja v Slovenijo. Prejšnji teden smo namreč z Egidijem, Jezuelom in jaz dali na internet vse to, kaj sem bil jaz z prorokom dr. Vurjom in nekaj njegovih prerok in da mu pripravljamo pot v Slovenijo. Da se ljudje odprejo svoja srca za Jezusovega preroka dr. Vurja. V tem tednu se je dogajalo ogromno stvari neprijetnih meni in predvsem pa Jezuelu, zato bi radi to dokumentirali, povedali in s tem obvestili ljudi. Lahko vedem, da se je meni zadnje tri dni dogajalo, ko večinoma se hodim vsakodnevno kopat na Kresin, zdaj ko je topla voda, da so me čisto javno spremljali, da tisti, ki so prišli, so bili, v bistvu jih nisem poznal, niti ni važno, odkot so bili, niti ni, meni ni pomembno, ampak so me spremljali čisto direkt. Zadnji dan je bilo celo takole, ko sem jaz pripeljal na Kresince z malo iza malo obmejnega prehoda, pripeljal črno vozilo z kasonom, ki je bil zaprt, to je bilo iz malo obmejnega policijskega prihoda. Ko sem zapeljal avto, ker seveda je bil dež in kopalcev sploh ni bilo in parkirnega placa je bilo ogromno, je to vozilo parkiralo neposredno zraven mene in ko sem prišel ven, je iz tega vozila samo se spustilo okno dol. Možakar, star, okoli 30 let, me je gledal nekaj časa, zaprl okno in gasil nazaj na malo obmejni prehod Kresinec. Torej, mene nadzirajo čisto popolnoma javno in mene seveda to ni strah, ne? Ampak kot eden od zadev, ki bi rad povedal, kaj se dogaja, kako, pod kakim nadzorom smo. No, v tem času so pa seveda vršili pritisk tudi na Jezuela in še najbolj včeraj. Gre se namreč, sumimo, utemeljeno, bom povedal kasneje tudi zakaj, da ga hočejo ubiti z psihotroničnim orožjem. Sam osebno sumim na psihotronično orožje, moram preveriti, ampak tega momenta utemeljeno sumim na psihotronično orožje. Bi pa rad, da Jezuel sam poveda njegovo včerajšnjo dnevno in nočno izkušnjo. Izvoliš. Ja, jaz sem Jezuel Suntion. Na profilu me najdete kot Ban San, Jezuel Suntion, kjer je več podlage o tem, kar bom zdaj govoril. Stvar je zdaj v tem, da smo bili takrat pri Urošu, jaz smo to dal gor na YouTube pa na Facebook o preroku Urohu iz Afrike. In to je seveda napad na državo, ne, ogrožen državne varnosti. In so mi par ur zatem deaktivirali telefon. Jaz danes niti ne morem nove številke dati v telefon, ker če te lahko je mobilno omrežje izključeno. Ne? Če te jaz lahko malo zmotim, da ne bi pred, veliko teh nepotrebnih podatkov govorili, tiste, ki se pomembno. Osredotoči se na tisto, kaj se dobra. Oni špiljo na to karto, da jim te podatke ne bomo. Danes sem se zelo zmotil. Ne? Pač se ne poznajo, vijo, kako to gre pri meni. Ne? Pri meni mora biti vse razkrito. Ne? In jaz sem potem pač šel z gospodom Edigijom na njegovo posestvo, tam so mi začeli s psihotroničnimi orožji, večjimi, ne, ki ponovno so pač samo s potovalkami, ne, za mano hodili, norel, vključil, ko sem šel mem, izključil, ko sem šel pač mema, ne, to so pač mikrovna sevanja v potovalkah, take aparature, zdaj so poporabili prav topove in jaz sem šel recimo na Lače, zdaj sem bil te dni na Lačah in sem opazil, kako je vojaški, ko se temu reče, ne vem, džip, ne, kako je šel gor v hrib po krvodni poti, ne. Čez 20 minut so mi pa že napadli psihotroničnim tokom, katerega so vojaki pripeljali. To pa zgleda na način, da ti rata toplo okrog tebe in ti začne se razbijati srce, ne. In so me večkrat čez dan, štirikrat, ne, so me pač kot dobili, ker so bili na vseh hribih, pa so še drugi prišli, ne. In to jim ni bilo še do zadost, so poslali še helikopter.